Lep pozdrav iz Music Maxa. Rad bi vam predstavil en Fishmanov varčevalec, in sicer artist, namenjen akustičnim glasbilom. Nam lahko priklopimo tako kitare, violine, mandoline oziroma mikrofon, kar pač potrebujemo. Nudi nam dva kanala z kombiniranimi vhodi, to pomeni, da paše tako klasični kitarski konektor kot tripinski Canon. Oba kanala nastavljamo z tripasovnim equalizerjem. Na obeh imamo na voljo, se pravi prostorski reverb efekt ter chorus. Prednost tega varčevalca je tudi ta, da je zelo zmogljiv, se pravi ima 120 vatov in sorazmerno lahek glede na svoje zmogljivosti, se pravi nekje 11 kg tehta in je odličen, se pravi za na vožnjo, za prenašanje, za vaje, za špile in podobno. Precej velik zvočni pritisk poskrbi, da ste dosti glasni tudi v večjem bendu in z lahkoto igrate skupaj z glasnim bobnarjem. Če uporabljate kondenzatorski mikrofon, se pravi, da ozvočujete akustično kitaro z mikrofonom, lahko tudi napajate preko Phantom napajanja, ki ga ima vgrajenega. Ima izhod za slušalke, kar je povsem primerno za doma, za kakšno vajo. Auxiliary vhod za priklop zunanjega vira glasbe ter balansirane izhode zadaj za priklop na mešalno mizo za centralno ozvočenje, in sicer lahko priklapljate vsak izhod posebej, prvi in drugi kanal. Če uporabljate zunanje efekte, lahko uporabite tudi vgrajen efekt loop in tako izboljšate že tako dober zvok. Na obeh kanalih imate možnost uporabe tudi efektov, se pravi, kot so reverb, chorus, flanger, delay in phaser. Se pravi, lahko nastavite odličen zvok za vse akustične inštrumente. Takole zveni brez reverba. Takole, če dodamo majčken reverba, se pravi malo prostorskega efekta. In zvok seveda lahko obogatimo še z korusom.